Prireditve se je tokrat udeležil tudi 94-letni Rudi Glavač, najstarejši godbenik ne le v Sloveniji, ampak verjetno tudi v Evropi. Jaz sem začel 36 leta, ki je že precej tata. Igrat sem začel trompeto, potem pa Whitehorn, potem sem šel pa na bobn, zdaj igram pa čemnele. Hodim še na vaje, pa v koncerte še igram, ampak bom letos nehal. To je bilo že 18. sindikalno srečanje na Miklavžu, ko so zopet poudarili, kako pomembne so delovske pravice. Bil je čas osamosvojitve, bil je čas tojkonizacije, bil je čas streznitve, zdaj pa upam, da je čas priložnosti. Največji problem Slovencev je tako imenovani efekt zadovoljnega sužnja. Ne? Slovenci zelo težko dvignemo glave, se upremo, zahtevamo tisti minimum oziroma tisto, kar nam pripada in sam čakamo, da bo nekdo drug to namesto nas storil. Torej, nobeden namesto nas tega ne bo storil. To lahko dosežejo združenimi močmi delavci in sindikati. Ravno v tem času bi se morali delavci še bolj strniti skupaj, pa skupaj zahtevati več, glede na to, da je situacija, da je gospodarska situacija tako v Evropi kot v Sloveniji dejansko bistveno boljša, kot je bila. Za kulturni program je poskrbela godba slovenskih železnic, za zabavo pa narodno-zabavni ansambel Okrogli muzikanti. V programu je sodelovala tudi šinternejska konjenica.